Duše še hočejo,
Божьего солнца, Божьей лучи, братья, станимо, ин понесимо, Христуса свету и Христусу свету. В имя Отца и Сына и Святого Духа. Амен. О Бог, Твой Син Иисус Христос нам наручил, пойдите по всем свету и все народы наредите за Мое ученце. Крщуйте имена Отчета и Сына и Святого Духа и учите исполнять все, каколи сам вам заповедал. Sprejmi danes moja molitev in trpljenje za uspeh dela naših misionarjev v Aziji. Mene pa milostno blagoslovi. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu, kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Sveta Terezija, deteta Jezusa, zavetnica misijonov, prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Biti misionar ljubezni. Dragi prijatelji, lepo vas pozdravljam pred malimi ekrani. Zopet smo se zbrali v naši domači oddaji Pot poti in upam, da bomo zopet preživeli eno lepo ulico, eno lepo oddajo. Govorili bomo o s gospodom Jožefom Lipoškom, ki je pravzaprav tudi škofovski referent za misijone, nekako ga tudi poznate. Veliko krat je bil tudi naš gost in se bom v tem imenu tudi zahvaljujem v imenu gledalce. Hvala Jezus in Marija, Bog pa živi v naši zdrave poti. Tako, veko maj amen in lep misijonski pozdrav in pa v duhu misionarjev Mapoleni lepo pozdravljeni, dragi prijatelji. Po naši dodaje poti smo se že dotaknili vprašanj zvezi misijoni, misionarji, tudi v Sloveniji, o določenih akcijah, ker te oddaje lahko poti v sklopu najdete tudi na krščanskem strežniku RKC. Ste škofijski referenci za misijonska vprašanja, misijone, kakšna je vaša naloga v cerkvi z tega vidika? Ja, res je. Torej, s 1. februarjem sem začel svoje misijonsko poslanstvo nadškofijskega referenta za misijone. Gospod nadškof Kramberger mi je zaupal to poslanstvo. In sicer pred mano je bil misionar, gospod magister Tone Pašnik, ki je kar 12 let vodil to misijonsko poslanstvo. In potem je sedaj prišla sprememba in gospod nadškof je mene prosil, če bi sprejel in sem rekel z veseljem. Torej in s 1. februarjem začenjam novo pot v mojem duhovniškem poslanstvu, to je pot koordinatorja raznih misijonskih projektov, predvsem pa voditelja Mariborske misijonske pisarne in pa misijonske molitvene zveze, ki obstaja že od leta 1999 in šteje že preko 1400 članov, pomislite. Lepo, lepo. Bog je ustvaril človeka po svoji podobi. Duša vsa lepa prišla iz njegovih rok. Adam je roko iztegnil po sadu nesrečnem. Grešen zdaj človek tava po zemlji okrog, misionar. Kaj menite o duhovni podpori misionarja in omolestve omenili molitveno skupino? Morda kakšna beseda več o njej? Molitvena zveza ima svoje poslanstvo v molitvi, v darovanju trpljenja. Namreč, vemo, da vse te projekte je treba izmoliti in zalivati za molitvijo, kajti to je Božja rosa iz nebes, ki pada na te projekte. In hvala Bogu, da je ta molitvena zveza že od leta 99 in ima poslanstvo, da za vsak dan zmoli ena desetka. Ena desetka
za določeno celino in misionarje. V ponedeljek za Afriko, v torek za Ameriko, v sredo za Evropo, v četrtek za Avstralijo in Oceanijo in petek za Azijo. Pet celin. In tudi v tej zvezi je tudi misijonska vas, ki jo vsake dve leti organiziramo v Ljubljani na Rakovniku. In to je zanimivo predstavljena v petih barvah, petih celinah. Predstavljene so običaji, kulture, poslanstvo misionarjev in tudi lahko kdo kaj vzame, kakšen izdelek iz tega področja, ki ga otroci ali odrasli naredijo. Izredno lepa in doživeta. Pa šole prihajajo, otroci iz šol in to obiskujejo. Tako da skratka, molitvena zveza ima ta namen, da res člani molimo, darujemo svete maše in pa da res zalivamo z molitvijo vse te misijonske projekte in pa se tudi letno zberemo na srečanju in pa tudi se srečamo z misionarji. Misionarji pridejo takrat in to je moja naloga, da naša misijonska pisarna Maribor organizira to srečanje in se potem z misionarjem župnijo, se tam njijo, se tam srečamo med seboj, seveda poskrbimo tudi, da smo lačni, se kaj okrepčamo, se potem pogovarjamo med seboj, si delimo te misijonske izkušnje in se potem naslednji dan še srečamo s predstavniki cerkve, z nadškofom in pa z predstavnikom države. Ponovadi to ali predsednik vlade ali predsednik države. Tako je to lepo poslanstvo nas, misijonske molitvene zveze in pa vse to je povezano v eno lepo celoto. Da res se vidi, da cerkev živi tukaj na misijonskem poslanstvu. Verjetno je tudi razlika med kulturo, če vzamemo Afriko ali Indijo ali bilo kateri drugi kontinent, da pride misionar med te ljudi za svojo kulturo, svojimi običaji, je to, verjetno so ljudje v Evropi lačni duhovne hrane, v Afriki pa v ostalih celinah pa zbolevajo za bolezni, katere današnja medicina lahko pozdravlja, ampak nimajo pa v večjih teh državah, verjetno tudi na tiste osnovne hrane, kot so kruh, riž. Ja, res je. In zato se tudi zbirajo sredstva. Recimo ena akcija, kot sem že prej omenil, je drobiš za riž. Torej, da daruješ drobiš za riž. Ena skodelica riža. In če recimo enem otroku omogoči za svojim darom, da dobi dnevno skodelico riža, je to za njega bogatstvo. Recimo, evropski človek lepeni po hiši, po avtomobilu, po teh stvarih, ne da bo v tem našo srečo, ampak v tem sreče ni. Ta otrok pa, ki se mu svetijo oči, ko zagleda skodelico riža, bi pa lahko ravno s tem svojim pogledom podeli največ. Da je hvaležen, da je Bog tako tudi mene obogatil, ker sem mu nekaj daroval. In je ta otrok neizmerno srečen. Zato se lahko v tem misijonskih državah ravno učimo iz teh preprostih gest, iz teh preprostih dejanj, ki neizmerno bogatijo srce. In tudi mi, evropski ljudje, lahko tudi vedno znova vidimo, kako smo dejansko izgubljeni v tem svetu. Da sicer živimo v tem svetu, ampak ne znamo živeti. In dejansko bolj životarimo. Da je vse to, kar delamo, kar mislimo, da delamo in da govorimo in da ustvarjamo, je samo nek navidezni svet, ki ga ustvarjamo. Misijonski svet pa je realen svet. In tukaj se prinaša ljubezen, tukaj se prinaša dobrota, konkretno v materialni in duhovni sferi. Tako da s tem misionarji ustvarjajo ne samo, da nekomu dajo nekaj za jest, ampak tudi prinašajo Jezusa. To je osnovni namen. In pa tudi gradijo šole, bolnišnice. In so to, ali so to redovniki, redovnice, duhovniki ali pa laiški misionarji. Zato imamo tudi v misijonskem središču Slovenije skupino Svet, ki ravno pripravlja te kandidate za misijonsko poslanstvo. In ta priprava traja
dve leti. In potem ponavadi misionar dobi od škofa misijonski križ, to je lepo evkaristično slavje, in potem gre na določeno področje za 3 leta. Tako nekako je priporočeno, da v 3 letih spozna tam življenje, prej pa se seveda pripravlja tudi na kulturo, na običaje, na jezik, katerega stopa to področje in potem tudi se vključi tam v dogajanje. Dogajanje, to pa je ponovali tudi katekeza, torej veruka, ne? Potem srečanje z razne skupine, delavnice, skratka, veliko, veliko je teh raznih misijonskih zadev, ki se vršijo. Vredno se zdaj se našim gledalcem pojavilo vprašanje, kdo je pravzaprav lahko misionar? Misionar je lahko vsak človek. In sicer misionarje sva lahko sva vedno v tem, da oba imajo ljudi. Že to je misijonsko poslanstvo, da se oba zavedamo evangelija, da oba živima Jezusov evangelij in s tem že širima to misijonsko ljubezen na vse stranine. Zato je lahko misionar vsak človek, ki čuti, da lahko nekaj da. Seveda mora prej imeti, ne? Ne moreš nekaj dati, če nimaš nekaj. In če imaš ljubezen, če imaš odprto srce, če znaš se skloniti k otroku, če znaš nagovoriti odraslega človeka, če mu daš Jezusa in preprosto s tem si že misionar. In se lahko misionar doma, v svoji družini, misionar v župniji ali pa misionar nekje pod afriškim vročim soncem ali pa v mrzli Sibiriji ali Rusiji. Tako da je to misijonsko poslanstvo res razvejano. In še bi potrebovali bi še novih misijonskih poklicev. Zato je tudi molitveni namen v tem mesecu, aprilu, je lep namen, da bi misionari z širjenjem evangelija in spričevanjem znali prinašati Jezusa tem, ki ga še ne poznajo. Torej, tu smo pa že pri drugem vidiku, pomeni, da misionar je tisti, ki prinaša Jezusa tistemu, ki ga še ni srečal. In zato tisti človek spozna potem Jezusa iz mojega življenja in pričevanja. Torej, gre za lasten zgled. In zato so gotovo ti otroci in odrasli v teh misijonskih deželah kar ženi te Jezusove ljubezni, da jim nekdo govori o Jezusu in da jim nekdo prinese ta žar Božje ljubezni. Namen te oddaje je pravzaprav osveščanje, kaj pravzaprav so misijoni misionarji, ali je v Sloveniji dovolj ljudi, ki se odzovejo na misijonski poklic. Hvala Bogu, lahko rečem, je veliko teh raznih ljudi, posebej tudi mladih zanimivo, ki želijo spoznati, morda že imajo poklic, morda še nimajo poklica, pa se sredi šolanja odločijo, mogoče prekinejo šolanje. Tudi takšni primeri so, da prekine šolanje in za nekaj časa odide na misijonsko polje, da spozna tudi to področje delovanja in to področje misionarjenja. Tako da smo veseli vsakega, ki se odloči. Zato je torej pripravljena skupina Svet v Ljubljani, misijonskem središču Slovenije, kjer dejansko se ti kandidati usposabljajo. Mislim, da je od junija do septembra to usposabljanje in potem se ti misionarji pripravljajo na to svoje poslanstvo, ki ga bojo potem z ljubeznijo prinašali ljudem. In to je tisto, kar je najbolj pomembno. Živeti evangelij, živeti Jezusov ljubezen in jo potem prinašati na vse konce sveta. Kajti ljubezen nima meje. Ona samo išče odprto srce. Da dejansko ljubezen vedno znova najde odprto srce pri človeku. Tako je Jezus delal. In to je tudi poslanstvo nas misionarjev. Da živimo evangelij in da ga potem prinašamo ljudem. Ker ljudje so danes
res lačni Jezusove ljubezni, ne samo kruha. In to, tega se je zavedala Mati Terezija, ki je vedno znova prinašala to ljubezen in potem tudi dvigala te bolne, onemogle ljudi in jim prinašala to ljubezen v konkretni zadevi, da jim dala hrane, da jim je dala prenočišče in pa, da so potem našli ti ljudje v tej ženi res eno sprejetost. In so znali potem to hvaležnost tudi živeti. Tako da vidite, čisto preprosto dejanje je potrebno. In potem se človeku odpre srce. Tako da se spomnim iz enega pričevanja, kako je samo lučko prižgala temu bolnemu človeku, Mati Terezija, ne? In je ta bolni človek rekel, ja, te luči mi ni že 10 let nobeno prižgal. Pa ni mislil samo na fizično luč, ampak na tisto notranje luč vere, ki mu jo je Mati Terezija svojim dejanjem prižgala, da je se čutil sprejetega in nagovorjenega. Morda bi še našli gledalce ponovili tisto zgodbo, ko je takrat hodila med tistimi minskimi polji. Ja, to je zelo zanimivo, ne? In ni se strašila, ne? Ni se bala. Vsi so bili skrbeh, kaj bo. Ampak njeno poslanstvo je bilo to. Ne boj se, nikjer. Jezus te bo varoval, dejansko. Angeli so z menoj. Treba iti naprej in se nikoli ne ostaviti. Kajti ljubezen nima meja, ampak gre naprej, gre preko čeri. Jezus je tudi bil na čolno, kjer je bilo razburkano morje. Torej, v vseh situacijah življenja lahko prinašamo to konkretno ljubezen Jezusa. Ni nikjer nobenega prostora, nobenega časa, kjer ne bi lahko vsak izmed nas lahko našel svoj prostor misijonskega poslanstva. Zato je treba samo iznajdljivost, potem pogum in pa tudi želja in hrepenenje. In vidim, da nam večkrat manjka tega poguma, da bi znali stopiti na pot in se večkrat bojimo. Ja, kaj bodo pa ljudje rekli? Ja, kaj bodo pa zdaj rekli, če bom jaz nekaj naredil? Tako da vidite, se večkrat samo ustrašimo. In Mati Terezija je šla pa brez denarja, ni imela nič in je rekla, Božja previdnost bo za to poskrbila. In pogledajte, kaj je njeno poslanstvo danes? Kje dejansko se njeno poslanstvo širi? Tako da ni želela nič kot samo moliti pred Jezusom in pa pomagati. Torej molitev in konkretna pomoč. Jaz bi pa naše gledalce povabil, da mi pišejo, kaj pravzaprav beseda pomeni ljubezen sad z Jezusa vsakletni čas in vsakomor, da se bil in ga lahko vsakem letnem času ponudijo. Prosim, če mi napišete, kako pravzaprav vi vidite to ljubezen, ki jo pravzaprav delite med svoje bližje, najdražje sodelavce. Kdo je pa pravzaprav zavetnik, oziroma zavetnica misionarjev? Malo smo se že dotaknila blažene matere Terezije, ki je velika žena ljubezni, čeprav je bila zelo mala, po telesni plati, ampak velika, veliko srce. Zavetnica misijona je pa sveta Terezija Ligeta Jezusa. To je pa znana redovnica karmeličanka iz Lisieux. Vemo, da je tu ona se je zelo želela vstopiti samostan, pa dejansko ji predstojniki niso tako ugodili, ne? In ker je bila neizmena želja, krepenenje pa se je potem zgodilo in je zelo mlada vstopila v samostan, pa tudi zelo mlada umrla. Ampak vse njeno poslanstvo, če beremo povest duše, če beremo njene autobiografske spise, vsa njena želja in krepenenje je bilo samo te v besedicah, dveh besedicah, ljubim te, to je bilo vse. In vse, kar je doživljala, tudi trpljenje, bolezen, preizkušnje, nesprejetost, vse to je darovala Gospodu. Zato ima molitvena skupina ravno središče v njenem srcu. Kakor je ona rekla, v srcu cerkve želim biti ljubezen. In zato vse, kar mi delamo, delamo z ljubezni. In tudi zalivamo
z molitvijo. Tako da je ta molitev kot križ, ki je zasajen v misijonsko polje. In zato ima to zelo pomenljivo gesto, da dejansko to naše darovanje življenja in molitev ima potem izreden pomen ravno v tem vsakdanjem poslanstvu. Tako da prosimo Jezusa, prosimo Marijo in sveto Terezijo, ki je tudi sama rekla, da bo iz nebes potem delila rože na zemlji. To je njeno poslanstvo, da bo tudi pomagala. Ne? In zato sem tudi v naši misijonski pisarni dal na steno to ravno zavetnico misijona, da bi ona bedela nad misionarji in misionarkami in da bi ona res pomagala nam uresničiti, da bi bili čim bolj Jezusovi, čim bolj Marijini, čim bolj res misionarji ljubezni. Jaz bi naše gledalce povabil na Vatikanski hrščanski svežnik EKC, ki so sestre Karmeličanke v njeni priči pripravili enoumno oddajo v tej svetnici in če si jo boste pogledali, vam ne bo žal. Glede, to pa zopet ena taka zelo osebna zgodba. Jaz veliko krat rečem, ko se dva spoznata, je pač neka iskrica, ki skoči od enega do drugega in se reče, da ni dva. No, tukaj bi bila pa nekaj podobnega lepo, da neka iskrica skoči od Boga na tebe in od tebe, če tako rečemo, na Boga. In takrat se odločiš, da boš nekaj naredil. No, pri meni je bilo to tako nekako, bi lahko rekel, kar je zelo zanimivo. Bil sem kaplan v Kamnici in tam sem, bi lahko rekel, bil kar precej uspešno, koliko lahko to sodimo. Zelo dobro sem se počutil, če tako rečem, med mladino, med otroce, vse tako lepo teklo. Potem sem pa nekega večera prišel domov in bil sem nekje na obisku, pridem domov, in v sobi, tam je bila neka revija, celo je bila Hrvaška, in je pisalo, iz Mozambika so izgnali vse misionarje. In kakor strela z neba, je mene takrat udarilo, kaj če bi ti šel tja? No in seveda tista noč je bila čuda noč, pa sem začel se govoriti, pa to je nemogoče, pa jaz nisem sposoben, pa jaz ne morem, pa ni govora in tako dalje. No in kako da bi bil odgovor tega, ja, pa kaj se vidiš, vse si ne s teboj. Kako da sem čutil, da je šel Gospod mimo mene. In pa kaj se vidiš, vse si ne s teboj. In seveda po tisti noči, v jutro, kar nam se zgode, grem na pošto, na pošti telefon in sem telefoniral takratnemu voditelju oziroma superioriju Lazarisu, to je bil pa sedajšnji kardinal proti. Prijem k njemu in mu sporočil, jaz bi šel v Mozambik. In on potrpejon, lepo se vrilo in tako dalje, lepo, lepo. Ne, ampak pravi, ti boš to še malo premislil, pa čez kakaj 14 dni zopet pridi, pa se boš pogovoril. In grem čez 14 dni zopet na telefon in seveda, kako je z Mozambikom. Medtem sem se že kupil plošče, da se bi učil portugalsko, ne. No in potem pravi, ja, pravi, ne vem, če bo to šlo tako enostavno, tam je državljanska vojna. Ampak jaz imam tam nekega poznanega škofa, pravi, pa bom jaz malo to vprašal. Še 14 dni. Dobro, če 14 dni zopet gre. Te pa pravi, ja, veš, z Mozambikom je ponične. Pravi, če ti hočeš, pa bi lahko šel v Kongo, takrat se Kongo imenoval Zaire, to je belgijski Kongo. Ja, lahko grem, ne, se meni je to vseeno, jaz bi šel misijone, ne. No, in potem je povedal, tam sta bila že dva misionarja Kerštvana, ki sta sicer bila iz italijanske države, ampak Slovenca. Ne. No, in tako že malo Slovence poznajo, če tako rečemo, no. In pravi, tam so lazaristi, bil pri njih in tako dalje. No in seveda, s tem sem jaz potem šel domov, sem prodal tele plošče za portugalščino in se začel malo pripravljati za francosko. Torej, prej nisem nič znal francosko, ker sem se učil bolj nemško, pa šolje tudi v osnovni, tudi angliško.
No in potem sem začel se pripraviti na to. To ni šlo tudi tako enostavno. Jaz sem potem napisal prošnjo na škofu Maksimilijanu, da bi rečel misijone, no in me poklical, pravijo, veste, eno leto boste počakali. Eno leto boste počakali, pa ste še to primislili, potem pa boste videli, kako to. No, eno leto minje, sem zopet prošnjo škofu in zopet pravi, ja, veste, še eno leto boste počakali, pa bomo videli še eno, malo se razmislite, pa Mater Božja se priporočite, pa blažena Antona Martina Slomško se priporočite, potem pa bomo videli. Dobro in leto mine, še ena prošnja. No in takrat je pa potem rekel, ja, zdaj končajte ta verup, ne, torej do konca veručnega leta, potem pa boste lahko šli. No in potem sem šel seveda v Belgijo na učenje francoščine, in potem se za počasno začel pripravljati za odhod v Kongo. Kako pa poteka vsakdanje življenje v Kongu? To je na naše gledalce najbolj zanimalo. Veste, tukaj moramo govoriti v eni drugačni kulturi. To je kultura, ki je seveda, če jo primerjamo z našo kulturo, lahko rekli zelo na nižji stopni. Predvsem je dol veliko vprašanje šolstva in potem seveda tudi higijene, zdravstva. Če pomislimo, da je tak, v tistem času, ko sem bil tam nekje v Marljivu, zbral okrog 30-33 let, ne, to pomeni, da je to zelo nekje na nizki stopni. Tako da naše življenje, misionarsko življenje v teh krajih je zelo, zelo posebej bi še lahko to podaril recimo sestre, ki se predvsem ukvarjajo z zdravstvom, pa seveda tudi duhovnike, patri, ki se ukvarjajo z šolstvom. Torej, ne gre to v prvi vrsti, da bi mi hoteli jim nekje usiljevati naše vero. Vede, to je tako, ne? Mi predstavljamo našo vero, mi govorimo o Kristusu. Kristus je tisti, ki je za njih zelo zanimiv. Se oni sami pravijo, imajo ene velikega teologa, tudi kar Sede Ljubava, ki sam pravi, mi ne rabimo evropske kulture, mi rabimo Kristusa. Kristus je tisti, ki prihaja za vse ljudi. Mi smo nekako tako bi lahko rekli, na nivoju stare zavese in mi imamo našo kulturo, naše dobre običaje, vi pa nam brate Kristusa. Tako da to bi lahko rekel zelo pomembno. Drugače pa pravim, primerjati kulture, to je zelo težko. V tej kulturi je veliko, veliko lepega. Ne? No, je pa tudi, bi lahko rekli, tudi veliko tistih negativnih točk. No, ko sem jaz prišel nazaj, sem se tukaj zbral v tem delu, torej, to je magistrsko delo, krščanstvo za Evropo. To veliko sem tega prinesel seboj, nekaj tudi potem doma doštudiral, in je nastal to delo in seveda se naredil magisterij iz tega. Tako da je to, bi lahko rekli, v tem praktičnem življenju potem se to razcifrači, tako rečemo. Misionar mora biti pripravljen na vsako delo. Ne? Pa ne bodo to ali mostovi, ali ne bodo to gradne šole, ali ne bodo to karkoli, ja, tja si prišel za to, da ostaneš Kristusa. Kristus pa seveda nam pravi, da če vidiš, recimo, karkoli ste storili, pa imamo te citate zelo veliko, ne? Ker govori o tem, da ni samo to, da jim lepo govoriš, ampak je treba tudi nekaj storiti. Lačan sem bil, žejen sem bil, v zaporu sem bil in tako dalje, Kristus našteva. Tako da mislim, da prvo delo misionarja je Kristusa oznanjen in potem pa se razsledi. Se ne moreš gledati ljudi, ki ti umirajo, ali pa ko so nepoučeni, ali pa ko rabi to, pa da bi pred njimi srce zaprl. To ne bi bilo pravo znanilo. Napisali ste tudi tole knjigo, pa bi bila kakšno besedo naših gledalcev v njej, rekli kaj, da njej najdejo. Tale knjiga torej je, najprej seveda opisujem naše, moje otroštvo, no in potem celotno pot, kako sem se odločil, da grem v Kongo. No in potem je pa tudi veliko stvari iz tam od življenja, ne? Torej, kako smo ta
tam živeli, kako smo vse morali delati, ne, in se soočiti z vsemi najrazličnejšimi stvari. Tudi to, ne, da si nekje vedno tudi lahko rekel ogrožen, prvi zaradi klimeže, pač ne, mi, belci, seveda se prilagodimo, koliko je najbolj mogoče, ampak je pa le tako, da so nekatere stvari, ki so vezane na našo, naše življenje, ne, in da v tistih stvarih mora biti človek zelo previden, zato toliko bolj, ker torej, tam je še vedno malarija recimo zelo močna, potem so tam še druge take bolesni, kolera na primer, in seveda človek z našo mentaliteto, z našo kulturo mora biti le previden, da, da lahko živi v takih razmerah. Ja. Vi ste tudi ustanovili v Sloveniji misijonsko molitveno zvezo. Molitveno zvezo, ki je podeljena po celotni Sloveniji. Kaj se je k temu nagnilo, pa kako to deluje v Sloveniji, predvsem pa je namen ti oddajati še morda koga, ki dobiva v tole molitveno zvezo, predvsem tiste mlajše. Vidite, torej, če tako rečemo, naše delo je, kako sem že podaril, znanje Kristusa. In seveda je zelo vezano na Boga, na Kristusa. Vsa mis pravi, če Gospod ne zida hiše, se za manj trudijo njeni zidari. Če Gospod ne varuje mesta, strašnik zamanjčuje. Vse to naše delo je povezano z molitvijo. Veste, v tej krajini se zelo veliko molijo. Recimo, jaz sem vedno občudoval naše sestre redovnice, ki so imeli svoje hišo malo 100 metrov oddaljeno od nas. Vete, jutro molitev, potem pa polnica. In vidite, tam je bilo od jutra pa do njih 4 popovne. Cela vrsta ljudi je čakalo, da so prišli na vrsto. Ne? In sestra enega za drugim, počasi, pa to vsakemu prijazno, tako da. Zamislim se, časom so delali tudi lažje operacije, kot recimo carska reza, recimo kaj takšna podobnega. No, in je sestra mora ob 11. po noči iti v bolnico, pa operacije do njih 3, ob servisu, to pa ena cela vrsta ljudi. In gledajte, to pravi je bilo res eno veliko delo. No, in potem zvečer, ko so se vrnili domov, pa zopet se slišal molitev. To je potem tako delo je prazno. No, in lahko bi rekel še tukaj eno zgodbo. Recimo, jaz sem bil dol 16 let. Hoče ste povedati, kako je človek pravzaprav krhek. Ne? In če ni Božja pomoči, je potem pač ne gre to. No in jaz recimo sem imel dol in tele napade malarije. No torej, prvi dan, ko sem to malarijo, me tako zatreslo, da sem poiskal vse odeje, ki sem jih imel. In to je bilo samo 10 minut. No in potem za tistem normalno. Drugi dan delam normalno, jaz sem se zelo veliko ukvarjal šolstvom, sem vodil tam 17 šol, tako da smo imeli upravo v žurnišču, sicer smo imeli državnega inšpektorja in tudi država je financirala te učitelje, ampak vodstvo je bilo pre nas ne. No in sem delal naprej, drugi dan, oziroma vsake 2 dni, pa zopet ta malarija, pa zopet tretji dan, potem sem že pobedil bolj, sem se čutil, zmano se nekaj dogaja, ne vem kaj bo. No in potem je sestra prišla takrat, ko se ga zopet eno takšno veliko, torej ta napad, je temperatura 41. No in tako je injekcija, da mi je temperatura padla, je rekla, veš kaj, če se bo to ponavljalo, treba leto v bolnico, ker moram ne smeti to po nadzoru. No in zopet vadim, pa zopet taka velika temperatura in potem pa bolnica. No in ko sem v bolnici bil, na to tudi opisujem te knjige, ja, tisti večer, ko smo pripeljali v bolnico, seveda vso zdravstvo je bilo ta okrog mene in takrat mi smo gledali kar 7 injekcij, ena za drugim, tako dalje. No in potem je sestra pravi, pravi, ti sedaj dokovnik, jaz sem pa sestra. Torej, ti moram povedati pravi. Pripravi se na smrt, pravi, kaj ti,
to, kar jaz zdaj ugotavljam, pravi, to srce ne dela več, na vsaki drugi udarec pravi zaznamo. Pravi in tako, da mnogi so tudi v tistem zaspal, jutro pa se zbudim pa tak, ali pa bi to tomu tako živo spominam. No in šele takrat sem se začel spraševati, joj, kaj bi lahko bilo z mano. Ne? No in potem po tistem sem moral biti bomo, ne. Sem šel domov in sem vse še vrnil, pa pa ni šel več, nisem mogel več. Ker ti malavje se ponavljajo vsak mesec, po 14 dni v bolnici ali pa doma v postelji, ni šlo enostavno več. Hoče mi, kako krhko bitje je človek. No in pravzaprav ena ideja s tem, da bi imeli v Evropi na tako zvezo se rodila, že prvi. Ko sem bil ves izčrpan na eno poti v en vas, ki so jo tak in tak, ki so jo misionari že opustili, ker je bilo preveč težko tja priti. Ne? No in na tisti poti sem rekel, pa grem pogledati, kaj to je. No in ko sem na tisti poti potem nekje začutil, pa dobro, vse molijo za mene, bom že prišel, bom se res prišel. In je bilo eno veliko, veliko slavje, takrat so ljudje rekli, pozabili so na nas, da pa zopet je nekaj nam prišel. Hoče reči, takrat se je bila ideja, rodila ideja. Ko sem bom prišel domov, sem bo začel tem razmišljati, pa začel zbirati seveda navdušence, no, in tako smo potem ustanovili to misijonsko oblitev v zvezu. Mamo danes sem jaz to že predal najšemu, sicer pa imamo tudi nekaj članov v Avstriji, na Hrvaškoj, pa se da je pa nas posebej. Budite na zvezu vredno po vseh škofijah, kot je pa ne? Ja, ja, z celje Slovenije, to je, ja. Z celje Slovenije, imamo pravi tudi nekaj v Avstriji, potem pa na Hrvaškoj, pa še nekateri, ki so malo bolj udaljeni, ki so tako zvedeli za našo volitveno zvezo, pa so se v to vključili. Tako da smo malo tudi misionarji v Sloveniji, ne? Tako, no, mi smo se izbrali za vednica, zopet molitev. In je to res, če molitev ni povezana z delom. So sveto Terezijo deteta Jezusa, ki dejansko nikoli ni bila v misioni, je pa za vednica misijon. No in zaradi tega, ker je ona nekako vse te križe, ki je morala nositi v samostanu, darovala za spreobanjenje grešnikov, je ona zavetnica misijona. In zaradi tega imamo tudi mi kot njo, njo kot zavetnica našega dela. Kako ste se morali kot misijona približati ljudstvo? Kako so vas prijeli? Ste nekakšne težave, da bi tudi zanimljivo za naše generacije? Vete, to je tako, da imajo z vsem srcem sodušo, priprosti ljudje. Mogoče tam, kjer je pač, lahko rekel, že ena druga mentaliteta, mogoče bolj v mesti, Kinshasa in tako dalje. No, tam bi mogoče tudi bilo malo tega predokusa nacionalizma, medtem ko pa tam, kjer sem jaz bil, jaz sem bil malo podaleč iz Kinshasa ven. To pa sploh, to so na rokah, vete. Zelo, zelo dati sprejme misionarje. Ali je dobro, če je med misionarji, med ljudmi priljubljen, pa bo kakšen recept za bodoče misionarje, ki naj gledajo sedaj? Veste, to je samo zdaj nekam svoje mnenje o tem, ne? Glede, jaz sem vedno želel biti od Slovencev sam. Sicer je z nami bil tudi v misijoni, ko isti škofija je bil Jožef Šeler, ki je danes Slovence pri Mariboru, se je bližil v njem. Torej, pa smo bila vsak na svoje župnije, ker se mi zdi, da je to malo nevarno, da preveč svojega vnašaš, se ne približaš dovolj ljudem. Meni je pa vedno šlo za to, da prisluhnem tem ljudem in potem nikako, seveda, mi smo duhovniki, moramo učiti nauk Jezusa Kristusa in to seveda tako, kot ga uči cerkev, ampak vendar njihova kultura je eno veliko bogatstvo in ravno to kulturo potem recimo v cetišče, tako rečemo, ali pa to te kulture oznanjaš Jezusa Kristusa. Tako da sem jaz tudi tukaj v tem magistrskem delu opisujem, ta je njihov oprit maša. To je njihova maša tako nekaj lepega, tako nekaj posebnega. Seveda taka maša za velike praznike seveda traja tudi po 4 ure. Ampak je tako polna prazna,
In za njihove razmere je to tisto, kar pač hočejo imeti. Zaradi tega moramo reči, da to so kraje, ki ni niti radio, niti televizije in tako dalje. In točno vidiš, kako se pripravljajo, recimo za Božič. Kako se to stopnuje, pa to, pa to, pa bodne, pa vaja, pa tako dalje. In potem tisti višek, višek vsega. No in tako da pravim, to je, recimo, da znaš prisluhniti njihovi kulturi, je seveda zelo, zelo pomembno. Seveda misionar pa mora ostati misionar, torej poznanje Jezusa ustaljeni, Jezusa odrešeni, torej Jezusa Kristusa. Veselo oznanilo je to za njih in seveda tudi za nas v Evropi mora biti. Še vedno, če tudi imamo kakršne koli težave, Jezusa v Evropi je veselo oznanilo. Ga moramo veselo oznanilo. Je vredno tamoša, ki traja 4 ure, pa pri nas 1 ure, da bi pa malo drugače, to je vredno več petja, pesa. Ja, seveda, to veste, ja, polno tih njihovih, lahko rekel, vložkov. Recimo, zelo so resne, že sam pot, ne. To pleše, dovolni pripleše, to res je drugačno blisko pri nas, ne. Ampak vsa asistenca, ministranti, vse to pleše. To gremo tako k Bogu, ne. In potem počastitev oltarja, potem recimo slava, recimo zamislite se škofa z mitro, s kadilnico, ki pleše okrog oltarja. Ma to ljudje to vriskajo, boje, to je tako vesel, to res je ena taka slava Bogu, da se niti ne da primere, kakšna stvar pri nas v Evropi. No in potem tako nekaj podobnega je svet in nekaj podobnega tudi prinašanje darov, to prinese tudi. V plesu prinese to pred oltar, no tam, kaj moramo reči, zbirajo banane, ananase, barnikov, manjok, pa take stvari. In to se potem po maša odnese tistim, ki niso mogli priti po maša, ubogim, tako rečemo. Ne? Vete, to je eno slavo, to je tako nekaj veličastnega, da če imaš ti čut za to, ne? Recimo, jaz nisem mogel plesati, ker pač nimam tega ritma vse. Ne, ampak sem tudi šel s kabinecem okrog oltarja, ali pa recimo ne druge takšne stvari, ko evropski človek ne more, ampak ljudje čutijo, ne, znanje, znanje čustvuje, znanje dela. Te pravim, da to so bile tako veličastne maše, tako vse je bilo lepo, da rekaj. Ali vam je te izkušnje iz Konga prav tudi sedaj v Sloveniji? Ja, v Sloveniji zdaj sem že kar lep čas, no, gotovo, ne. Poskušal sem vedno sebe ohraniti tega navdušanja, ki sem ga tam kaj vedno imel. No tako, da bi lahko rekel, vse zato pri nas je ena druga kultura, ki je vezana na evropsko kulturo. Pa nas je vse skupaj bolj nekje umirjeno in bi lahko rekel, čem tako rečem, poglobljeno. Mogoče v današnjem času, če primerjamo njihov odnos do starejših, pa njihov odnos do avtoritete v Kongu, pa pri nas je to velika razlika. Pri nas je recimo te razne sistemi, ki so nekako rušili družinsko življenje, so le, lahko rekel, malo podarili, so dali na drugačno mišljenje o celotnem življenju pri nas. Medtem ko tam je to nekje zraslo z njimi. Ne? To spoštovanje do starejših, spoštovanje do cerkve, spoštovanje recimo tudi, če tudi imamo, vedete, toliko teh predsednikov, eni za drugim se menja in tako dalje, ampak bi lahko rekel, no vete, vse je vojna, vojna, ne takrat bi lahko rekel, pamet ne nekaj drugam, ampak je pa le nekako eno takšno spoštovanje, pa se mi zdi, da to le globoko cepljeno. No, če ne primerjamo pri nas, sem rekel, ja, pri nas je pa treba seveda vklopiti na drugačno mišljenje. Pa kljub temu evangeliju ostane veselo znanje, tudi za današnji čas, mora to biti. Ste lepo povedali, danes ste župnik svete družine v Kitričevem. Zelo lepo mi je bilo, ko sem prišel, pa sem na vrati cerkve videl napis Hvalim Jezus. To sicer odlaja po poti poteka tudi na hrvaškem govornem področju, ampak v Sloveniji to bodo redko videli in mi je, sem ja, zelo vesel. Salam alaikum, salam. Najprej manifere, tako vas pozdravijo v Senegalu, vsi v Zagorni Afriki, ob Atlantskem oceanu, nekih državih so veliki za ex Jugoslavijo, s 12 do 14 milijonov prebivalcev,
od tega 43% mlajših od 15 let. Tako ti predstavljate, ko gleda ulico, te z lahkoto pozdravi 30-50 otrok, kako je okoli tebe. Ja, to je seveda mlada tebe. Dobro, kaj mi v šolnike tam delamo? Mi se ukvarjamo seveda, imamo svojo šolo, Količ 709. Ne povem, da je to muslimanska država, za tiste, kar ne vedo, kot 90% muslimanov. Tako imamo polovico katoliških in polovico muslimanskih deklet, da je lažje komuniciranje z muslimani, da lažje ti govorijo, da ni svoje javnosti upravljeno, tako imamo kolo polko nekako. In zelo lepo je, veste, zjutraj, ko prideš v šolo, ko sem prišla v šolo, zdaj sem več v Gesu, kjer je imamo ta koleč, sem ne tukaj, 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 tukaj. Ampak lepo je, ko sem na pet let tam, ko prideš v šolo zjutraj, ob 8 pred dekleta, tam imaš. Razredi so veliki, ne? Ker je veliko otrok, mlada žena, šol ni dovolj, ker ni te struktur, da bi to lahko zmogli, da bi lahko šli v šolo, ob ena tudi družini nima dovolj, da bi to odpila, da bi lahko vsi odrasli šli v šolo. Tako pa, če res so veliki razredi, imaš 40-60, na katerih šolah pa po 90, da bi eno razred lahko zmi predstavljati, kako je težko, težko počevanje. Dobro, ampak mi nisem učila pri tem. Dobro, lepo mi je, ko prideš in začneš, a ne? Ono mi pere, mi fisa, ker je uradni jezik francoski in volov, domači, ampak pa šoli, Količ je že v samo francoščini, nimajo več svojega jezika, ta vladna, a ne? Šoli se učuje francoščino, ko se pokrižamo in začnemo z molitvijo, mi ko mnogo krat dekleta sama, tudi muslimanke, rečejo, jutri bom pa res napisala na tango, katilo molitev bomo zvolili, jutri bom res na tango napisala, katilo pesmo bomo zapeli, vede, trenike normalne vas tišli, da je to vonjo za vzpomenja in tako naprej v Sloveniji, a ni to žalostno, a ne? Ko je lahko, tako, se ne gavim, tako vse je dovoljeno, vsak lahko izlazi to, kar živi, a ne? Tako da, in tudi tede, ta nekajera, ki pride v šoro, pač, polovica musliman, ampak so zelo, zelo strpni in z veseljem sodelujejo to, kot so vam pokazala, ne? Kako z veseljem pač sodelujejo, nekateri ostanejo v prihodki, ampak mnoge pa so ti znajo vse naše volitve, vse naše pesmi, ne? Druga stvar je seveda zdravstvo, ker je to toksko podnebje, je zelo veliko komarjev, velika vlažnost, je sploh vlaga, super vlaga, ne? Ponoči po dnevi teče v potočki, a ne, ponoči se nič ne stvari, tudi ponoči imaš 30 stopinj na toj sobi, a ne, to je nekaj normalnega, zdaj ne, juli, avgust, september, oktober, so zelo, zelo budi meseci, a ne, zelo velika vlažnost in pa zato se ukvarjamo tudi z zdravstvom, imamo dva dispanserja, veliko manadlje, veste, da smo zelo smo povezni, če ni pravočasno pravil, mnogih pač ne morajo kupiti, zato je veliko tudi smrtnih predmetov, pač pomagamo okoljim, pač moramo, ne? Vsem pa nekoliko pač pomagamo, ne? To pa želimo se. No, to je glede zdravstva, potem imamo pa še centre za promocijo žena in deklet, le malo bolj se posvečamo ženom in dekletom, čeprav imamo v enem centru tudi dečke, ki se učijo šivati, a ne? Danes je to zelo nekaj normalnega, da greš v enem mestu, a ne po teh kakjerih, po teh stranskih ulicah in vidiš male vodike, tudi male trgovice, a ne, ali pa bi rekli mali ateljeji, kjer pač ti mladi dečki, koji pridejo iz našega centra, se tam preživljajo s tem, da šivajo ljudje, pridejo mimo, pa ne odločijo dobro, je pa eno krilo, je pa pa ena hlača, ne, in potem ti dečki pač preskrbijo si pač eno mašino, kak se že reče temu, a ne, za šivanje in tako potem si zlušijo kruh na ta način. V teh centrih pa se učijo brat, pisat vse osnove. To gre za te otroke, ki jih starši ne mogljajo in na primer imaš deklico 14 let in ni še šla nekaj v šolo in tudi da druga centra in tako se učijo pisat, brat, malo računat in potem pa šivanje, malo zlika stvari se te. Glavne dejavnosti in pa seveda pastorali. Jaz sem zdaj na drugi župniji, 4. leto, sem v pastorali, tudi duhovnika ni pri nas,
pride pač ob nedeljah za sveto mašo, medtem ko skrbim, da se vse življenje mesto dogaja, ljudje prihajajo, razne skupine so, delujejo, sami so zelo veliko postorijo sami, so veliki animatori, ker strelalci so zelo prosti ljudje, a ne njihov džom, če v džom, je zelo, zelo, zelo močno po njih, a ne? In tako da to ni problema za animatorje, vsak bi bil animator, ne? In tudi so sposobni za to. Imajo ta dar, a ne? Imajo dar, to za to, no? Tako da vidim, zbog ni problema v eni skupini, kdo bo vodil, kdo bo animator, kdo bo organiziral, to ni problema problema, tako da... Za konec eno besedo, če rečem, bo da tudi prav to, no? Kot se nekako čuti, to navdušenost ali pa to, da bi nekaj prispevali v življenju v cerkvi, v družbi, so zelo radi animatori, torej ne spijo, ne, čas tudi malče za spanje, ne spijo, ampak sodelujejo. Gotovo v neki skupini sodeluje in je zelo aktiven, da bi izkušali najti svoje mesto, tudi v cerkvi, vsako cerkvi pa v družbi, tako da smo aktivni. Potem druga stvar, ki jo zelo vidim, je pa ta sprejema, ne. Senegal je dežela terata. To pomeni, da žena gostoljubja, da bi tudi pri nas imeli ta čut za drugega. Veste, čas je bilo maše, pa se ljudje ni znali, da bo hitil domov, a ne? Ali pa so bomni v grupe, niti ne vidimo, a ne? Nimamo srca, nimamo časa, ko bi se pozdravili, kako si kaj, a ne? Se nekaj tukaj vpraša, Nagedev, rečeš, mami se je, pa Nagedev, v vas to rečejo, džam, kako je tvoje telo, je v miru, džam, rečeš, džam, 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 mi to so bili štirka, veste najmanj. Ta čut za človeka, da se zanimajo zam, da mu posvetijo čas, zelo pomembno. Se mi vidi, da ta čut si bomo nekako malo spet nazaj pridobiti, da smo ga malo izgubili, mislim, tako čutek imamo, da smo ga izgubili. In ta čut za človeka, odnos do človeka je zelo, zelo pomembno. Ne zanimajo druge stvari, a ne? Osnova vsaka odnos do človeka je zelo, zelo, zelo pomembna. No, pri njih pa tudi to, da ja, se zanimajo za človeka, mu posvetijo svoj čas, pa tudi da znajo vse razdeliti. A veste, tam sem na eni masi, ko sva sestro šle, je sestra še naprej povedala, a veš, v tej dušini je pa 15 otrok. Pa sva pobrali vse mami, ki so bili doma. Nisva to uštele, je bilo 14, tako smo imeli tako malo, tako smo dobroženi pa manjši, dobro je bilo nekaj manjih mango, smo to pobrali, pa sva šli tja. In je zmanjkalo za enega. Ampak kaj se je zgodilo? Starejša sestrica je rekla, vsi v vrsto, po velikosti, so se postavili v vrsto in tako, pa za 14 jih je bilo, ampak za te zadnjega treka, tako zdaj smo vsak šel, mimo njega in mu bo dal bližnjaj. In tako je tamo se še malo najedil, kaj dobro. Bližnjaj je vse, tako ostali 14 godov. Pomembno je, vse se deli. Tudi v skupnosti, kjerkoli, če je en kos skupaj, se pa razreče na 6 posebj, če je 6, nikoli ne reče, kot prvi se reče, ja, zdaj pa ostal še tale košček, kosice, kdo pa to pojedil, mi rečemo. To je naša nalada, ne? Kdo pa zdaj to pojedil, en košček. In potem se pač enko določi, recimo. Se vrnem se povedal, če ima tako vse. Kaj se živa se vrlo, ampak klinik nikoli ne bodo tako rekli, nikoli. Če je najmanjši košček, ki bo šel na to posel, kot je ljudi, kot če je ena zlotinica, vsak bo skušal in vsak bo tega deležen. In vse se razdeli, to se ti zelo lepa navada in lepa drža, tako da se malo tega proizvojimo, da več smo postali, ne? Samo zase, jaz pa je, pa mi pa smo, pa reč so se pa drugi, ne? Tako se mi zdi, da je to zelo možno, da sva toliko njih tudi to tega naučimo. Temo so so človeka, deljenje, če opataš, prostorije, akej, prostorije in pa en drden, močen, močno zasidrenost v Bogu. Pri njih je normalno, da ko prideš v zdravstveni dom, ko prideš na policijo, rečeš pač nagrade, pa rečeš, če se v nekaj zgodilo, zdaj ti pa vire bomo podali inšala. Sicer, ker so zlimani, reče prorabstvo, če Bog tako hoče, če Bog to želi, ko se si reče avtobusu, slišiš inšala. Če Bog tako
također. Ta beseda je doma na pusu in nobena, apsolutno mi ne pride na pamet, da bi kaj še kaj povedal, ko nekdo reče, ja, če bom tako še bil, to reče zdravnik, to reče policist, to reče šofer, vsi pač. In to je zelo lepo, veš, če pridiš tako deželo, je to nekaj zelo srpo, da se lepo počutiš, ne? Ker tu zelo nekaj nič ponavega. Beseda Bog in tudi življenje, a ne mirsko, da je tudi, ne? Je tako močno, močno. Ali oni se za nami zelo lahko počujo, ne? Ne? Tako, mislim, počasno je težko, ne? Ko vidim, da tudi nekaj še bo več turisti, ki je tako naši, turisti,
Osebna izkušnja je seveda povezana z otroškom, z tem, kako smo imeli doma družini, Bogu hvala in sem mami na to vedno bolj hvaležni za to vztrajnost, za ta pogum. Obenem pa seveda je pokupno življenje, ki ga človek živi, znova in znova poglablja. Takrat seveda ne rekel jih čisto običaj družinskega življenja, pač pa da tista res osebna izkušnja z leti potem na nek način se prelije tudi v človekovo osebno življenje, tisto, kar doživlja v družini, da potem postane njegova osebna življenjska drža. Zelo pomembno, bi lahko rekel, izjemno pomembno in tudi dragoceno dogajanje ne bi bilo to na poti vsakega človeka oziroma kristjana. Ma more Bog vedno dovolite sreče? Vedno ustreže, ampak to je velikokrat lahko malo govorenje takega in drugačnega, še posebej, ker človek ima eno določeno željo, ki jo nekako polaga takrat v Božje naročje in tudi on ima svojo vizijo reševanja te situacije ali uresničenje te želje, izpolnitev tega prepelenja, Bog pa vedno globlje in širše. In tu se tako seveda pogovarjamo podobno in počes. Predvsem pa nam tudi manjka tista ličnostna dimenzija reševanja. Mi jo rešujemo v nekem časnem kontekstu, Bog pa seveda v svoji ljubezni gleda vedno iz tistega ličnostnega zornega kota in nam tudi znotraj tega more najbolj idealno tudi uresničiti zadeve. Tako da se smemo po svoje vedno znova na nov način veseliti tega uslišanja, predvsem pa seveda si izprositi milost, da bi videli, da bi doumeli, da bi razumeli, kaj je za me, za nas najboljše. Preto naši gledalci poznajo osebno molitev, družinsko molitev, molitev često v cerkvi. Je pa verjetno tudi tukaj potrebna tista srčnost. Brez nadaljnega, če srca ni v molitvi, potem molitvi pomanjka verjetno po en bistven element. Mene je v teh dnevih res do srca vanilo pričevanje papeža Frančiška, ki je že takrat, ko se je odpravljal na to poslanstvo pri samem začetku, tako rekoč pri črti A svojega papeškega poslanstva, najprej ljudi prosil za molitev. In ko se v teh dnevih odvija svetovni dan mladih, brez tega, kar je on delal, ko je šel tudi k Mariji, Santa Maria Maggiore v cerkvu, Marije Velike, v Marije Snežne v Rimu, do sveda osebnih prošenj mnogim ljudem, tudi svojemu predhodniku zaslužnemu papežu Benediktu, pravzaprav ne moremo videti resničnosti tega svetovnega dneva. Kako še zdaj reči, da je uspeh in blagoslov našega dela izredno močno povezan z molitveno izkušnjo. Brez tega pravzaprav nekak odhajamo stran od tistega bistvenega, kar Bog svojih ljubezni do človeka je. Tako da je molitev res srčika in če ni srčnosti v tem, potem molitev postane bolj manj, pač ker pač mora biti. In nic bolj, da si tako samo želimo, da bi rasli v te resničnosti. Leto spustite molitveno zvezo, misijonske zveze. Kaj bi poželil na srce naših gledalcev ob koncu tega lepega, zanimivega pogovora? Ja, da bi gledali v svet, da bi gledali tudi mogoče na konkretno zgodbo naših misionarjev, misionarki, hvala Bogu veliko po vsem svetu, tako rekoč na vseh kontinentih, da bi nekako opazovali njihov trud, da bi ga poosebili tudi v svojem osebnem izkustvu. Mogoče bi dobro se nekoliko še večkrat zazreti v kakšno ljubijo, posebej misijonsko obzorje, ki nam resničnost tega še bolj približajo in ko človek nekak konkretne situacije določenih misionarjev nosi v sebi in v svojem srcu, se toliko bolj lahko pridruži z molitvijo njihovemu delu. In prav to je tisti osnovni namen misijonske molitvene zveze, v kateri nekako širimo daljo in stran svojega molitvenega izkustva in s tem tudi svojega osebnega dostojanstva,
Zelo dobro je vedno znova imeti pred seboj celoto svojega osebnega življenja in prav znotraj tega potem molitev daje eno širino, eno globino, eno daljo in stran našega človeškega dostojanstva, ker če tega ni, potem je res molitev nekaj tak izven človeka, pa naj bi bila najbolj notraj del človeka, tako da tudi misijonsko delo, predvsem pa velik trud naših misionarjev, misionark, nekak pred nas postavlja en velik klic, eno veliko prošnjo za to poslanstvo molitveno in prav srečen sem in vesel, da smemo gostiti to preliko srečenje prav naše župnije. Gospod župnik, tudi jaz sem zaznamenil za te misli, ki ste podelili z našimi gledalci in nam Bog večno si povrne za vse tisto, kar ste dobro naredili, predvsem tisto malem, bogem človeku in nam še da Bog veliko zdravja in veliko teh premenitih let, da boste še med nami razveseljali in tudi potrili nam, tudi davali te premenite misli, ki jih vsak na svoj domov potrebno pogloni. Tudi vam pa naj Bog uresniči in izpolni hrbenjenje vsega tistega, ki nosim v sebi. Vam in seveda vsem gledalkom in gledalcem, vsem poslušalkom in poslušalcem. Hvala lepa. Tudi vam. Jaz sem Jožica Gorenak. V naši župniji svetega Egidija Zreče smo kmalu po ustanovitvi molitvene zveze za duhovne poklice naši takrat še škofiji Maribor začeli moliti za duhovne poklice. Naprej smo se zbirali v prvih četrtkih po večerni sveti maši in imeli smo posebej za to pripravljeno molitveno uro, ki je bila sestavljena iz besedil svetega pisma in drugih svetnikov in seveda iz rožnega venca s posebnimi prošnjami. To je bilo v cerkvi. Vsak zase je molil tudi osebno doma, vsak dan in kako drugače. Skupina je bila sestavljena tako z moškimi, mladimi in tudi otroci so se kasneje starši pridružili našim molitvam. Vsako leto smo se udeležili tudi srečanja teh skupin na škofijski ravni, sicer na Ptujski gori in tako lahko iz našega škofa slišali lepe in spodbudne besede. Za našo molitveno skupino lahko rečem, da so naše prošnje bile uslišane. Saj smo v teh letih, odkar se je vključena v molitveno skupino za duhovne poklice, imeli kar tri nove svete maše. Tudi danes se še redno zbiramo, nekatere vsak dan pri sveti maši, ko molimo rožni venec. Sicer pa vsak četrtek, ko je izpostavljeno najsvetejše in ob drugih priložnosti. Zavedamo se potrebe po duhovnih poklicih v naši cerkvi in vemo, da Bog usliši vztrajne molitve, zato molimo še naprej. Hvala za te nekaj misli. Zdaj bišmo gospod prosil, če se predstavljamo. Terezija Bogladič, jaz je kot otrok, so me starši učili redno moliti vsako jutro, pred vsako jedjo zvečer smo se z molitvijo poslovili. Vsako telo smo začeli s molitvijo in to mi molitev veliko pomeni. Potem se s Bogom pogovorim, vse o veselem dogodkih, o žalostnih, vse se moli izročim, vse mu lahko povem, vse. In ko sem šla v pokoj, pred 12 leti sem se vključila v molitveno skupino, tudi tam redno hodim, kot se da časi. Večinoma vsak dan, vsak četrtek molimo pred najsvetejšim in se prosimo za duhovne poklice, za vse dobro v družini, za vse bolne, za vse ostarile. Tako večkaj gremo tudi na Romanijo, tudi Ptujsko goro in tam molimo za duhovne poklice. In tako naprej se radi izročamo Bogu in Mariji. Molimo. Hvala za to lepo pričevanje, pa da bi tudi povezali z našim gledalcem, da je pa tudi. Hvala lepo. Sem Karolina Čerešnar, iz Zreč. V župniji mislim, da kar dobro sodelujemo, poleg tega, da so zmožne v eni zakonski skupini, eno zakonsko skupino tudi vodi v Žiča.
Poleg tega, da sem še zraven, sem še bralka, izredna direktorka v Mihail, tudi pri Karitasu sodelujem, če je potrebno, pač v glavnem kjerkoli je potrebno, da skočim na pomoč. Molitev kot taka bi pa rekla, da mi zelo veliko pomeni, predvsem v družini se še trudimo, vsako kosilo, ko gremo, zmolimo pred kosilom. Potem tudi doma imamo svojo kapelico, kjer ob 12. zvečer in pa zjutraj seveda zvoni, takrat seveda naredimo križ, zmolimo angelsko očiščenje. Pa tudi vsak dan zvečer se potrudimo, da zaključimo molitev, dan z molitvijo, zahvalo za vse, kar smo dobrega prejeli čez dan. Molitev je tista, ki nas pravzaprav poveže celotno družino, je nuja. Prej ste imeli tudi zakonsko skupino. Koliko vas je, kako delujete? Morda kaj še na svet, tudi naši gledalci? So to dve skupine, v vsakih nas je po 5 parov, dobivamo se enkrat mesečno. Predvsem ogromno nas bogatijo te naša srečanja pri naši vzgoji naših otrok, pa predvsem tudi v osebni rasti, no, in smo zelo veseli. Med počitnicami bomo rekli, kako načakamo, da se dobimo zopet. Jaz bom rekla, vsakemu ne rabiš nobenih problemov v družini, v zakonu, da prideš na zakonsko skupino. Zelo lepo je, da si tam, ker potem vidiš, dobiva se z isto mislečimi, in pa vse tiste majhne, drobne stvari, ki v življenju niso tako, kot si jih mi zaželimo, lahko čisto drugače, na drugačen način rešimo. Hvala za tole pričevanje in vam želim vam vsem obilo Božjega blagoslova na vaših življenjskih poteh. Tudi vam hvala. Jaz sem Marija Kovačič, v Zrečah živim že preko 40 let in tudi v župniji zelo aktivno delujem. Precej na večjih področjih in sicer sem že dolgo let članica Župnijskega pastoralnega sveta, voditeljica Župnijske Karitas, pri pevskem zboru, potem pomagam tudi na vseh področjih, ko si včasih treba iti kaj kuhati otroka na počitnica ali karkoli, tudi zdaj, kad je v oratori, malo preskočim na pomoč, drugače pa se trudim, no. Sem Damjana Kuznik, prihajam iz srednje delavske družine, ko sem se poročila, pa sem spoznala, da zdaj v tej družini, kjer živim, res spoznala in živijo, da vsak dan je za me. Zjutraj, ko se stanem prvo molitev, zvečer, ko obrežem, je zame molitev. Čez dan tudi imam sicer službo, ko bi lahko rekla, da lahko molim. Imam čas službi, da rajem rožnjenec. Zame je molitev, pogovor z Bogom, intimni pogovor. Njema lahko dajem vse svoje skrbi, svoje veselje. Njemu izročam svojo družino, svoje bota, kajti vem, da on deluje, on ve, kje so moje poti. Sem pa tudi članica, kot je gospa Marija povedala, sodelujem tudi že v SV in Branko Beril. Lepo, hvala lepa, pa obilo Božje blagoslovo. Hvala. Lepo pozdravljam gospoda Martina, Bog v živi. Lepo pozdravljam, zopet smo skupaj in sem tudi tega zelo vesel. Morda bi nam povedali, kako pravzaprav otroci sprejemajo molitev, kako so dovzetni, kako sprejemajo Jezusa, kako pravzaprav začnete? Ja, v župniji svetega Egidija Zreče sem katehizil vse v leto 1980 in sestavni del vsake ure, veruka in seveda tudi molitev. Z molitvijo veruk tudi začnemo in molitvijo tudi končamo. Seveda se pa opanža v tem razponu letu 1980 do današnjega dne, kako pravzaprav se vidi, da na nek način mogoče molitev v družinah malo peši. To se vidi
potem, da otroci, ki so tam nekje leta 80, prišli k veru, ko so v bistvu že znali skoraj vseh teh 10 molitev, ki bi jih naj znali za prvo obhajil. Takrat ni bilo nekega posebnega truda, da bi jih to naučili, ker so pravzaprav to že prinesli skoraj samo redki, so bili tisti, ki niso znali, recimo, oče naš, sveti angel so bolj ali manj vsi znali. Tako da takrat ni bilo potrebno jih učiti. Ne? Je bil pristop, da smo samo osmislili molitev. Kaj v bistvu je molitev, da ni nekaj tako, da nekaj zdrdraš, ne? Da treba ne premisli zraven, ko moleš. Ne? Predvsem molitev oče naš, ki bo danes slišali v evangeliju, ne? Bog naš pač, recimo, ne? No, treba to tudi doživi. Ne? Današnji čas je seveda malo drugačen, žal moramo otroke najprej molitev naučiti in to se vreče seveda za sveti Janet nekaj do prvega pojela, to je pa sedaj tretji razred. Ne? Potem pa seveda vse do konca devetletke jih učiti oziroma jih pokazati, pa skupaj z njimi moliti, kaj mislijo je molitev. Vidite, ni nekaj predalček, ki ga enkrat na dan pa tudi ne odpreš, stoje človek biti, ki moli. To je tega, seveda, mlad človek mora to neko izkustvo te molitve, tega doživeti. Je pa res, da je samo ena ura telovka na teden, pa to ni ura, šolska ura, pa še to čas je manj zelo, zelo malo. Pač navajamo potem tudi, da se pride tudi k maši, da se tam tudi moli, tudi posluša Božjo besedo. Skratka, vse skupaj potem, pa tudi doma, veste, tudi vse drugi starši. Če jaz se pogledam najprej, vem, da me niso prav starši učili moliti, pač pa stari starši, veste, pa nekaj tete. Verjetno je tudi danes temu tako, da je poslanstvo babic in detkov in vseh teh tet in stricov tudi tem, da pomagajo staršem, ki so pač, pogledajte, zaposleni, tudi ni doma, ko pride domov, skratka ne najde nekaj časa. Tako pač je. Ja, to ste zelo lepo povedali, ne? Ker so z nami tudi odrasli, ki še niso spoznali Božje ljubezni, je pravzaprav molitev človekov potrebna. Zdaj, če se enkrat na nekaj srečamo, verjetno tudi potrebna tudi molitev, osebna molitev, molitev v družini, molitev v občestvu, v cerkvi. Glede, človek v bistvu ne more brez molitve. Že prej sem rekel, da je človek bitje, ki mora. Zdaj, kako to zgleda? Sveda ni molitev samo to, da ti te obrazce, ki so sicer zelo dobrodašli, tako mehansko poveš, pa rečeš, da sem zdaj pa moram. V bistvu molitev to, da ti cel dan, da veste, da govorimo o neki molitvi, ki se dogaja skozi ves dan, da se ti vsako delo, ki ga začneš, Bog pomaga mi pri tem, da si z mislijo z Bogom, da veš, da On je, da je On tvoje oče, da skrbi za tebe, da te ima rad, da te ljubi. To je v bistvu molitev. Ne? Sveda pa je tudi prav, da ta molitev tako čestveno, ki se zberamo skupaj, da molimo, čez tega tudi ne gre. Človek se mora tega zavedati, da je ustvarjen, da Bog ohrani pri življenju in če je to tak odnos, veste, potem je vse molitev. Če ti vse prepustiš, doložiš Bog, potem je to molitev. Veliko načino je molitev. Poglejte, svetniki so izredni primeri vsak zase, kaj od Frančiška do Benedikta, do ne vem katerih Slomška, recimo Blaženega, pa vseh teh to so krasne primeri. Sveda pa mora
sam najti svojo pot. To pa je tisto osebno. To se zelo lepo povedali. Smo v župniji Zreče, malo više to vidimo v Rinjo Goro, Marijino svetišče. Morda bi še v koncu naše gledalce povabila, pa jim da poveste, katero romanje oziroma žegnanje maske v tem obdobju. Tako, v naši župniji je zelo znana Božja potna pot, Marijina cerkev, Mati Božja v Rinjevi Gori. Zdaj najprej bo za velike maše tudi ta slovesnost, sicer to ni tista lepa nedelja je nekoliko kasnej, mislim, da 12. septembra ime Marijino, takrat je lepa nedelja, pa tudi že prej na Pinkošti, na Pinkošti ponedeljek, so na tem svetišču maše, pa tudi sicer so večkrat, zdaj v kratkem bo še na eni drugi cerkvi, ki tudi v podaljšku Brinjeve gore pri Svetem Martinu bo Ožbrtova nedelja, tako da vsi tisti, ki poznate Brinjeve gore, poznate pa mogoče potem, da se večkrat reče, da so to male višarje, lepo uvabljeni v ta kraj, to svetišče, kjer so sveda vsi ti zidi, vse to, vsi ti oltarji, prepojeni z molitvijo, z prošnjami. No, če se povrnem današnjemu, v prvem govorilu, ko Abraham se pogaja, prosil Boga za sodoben umor, je ena izmed lastnosti, da je treba biti molitvi vztrajen. To je Abraham tudi videl, da živel sam, pa tudi nam je to pogum, da prošnja, pa tudi molitva, takšni bodo drugačni, strajamo tako ali drugače. Ko ste slišali, dragi gledalci in gledalke, ste povabljeni tudi k Mariji na Brinjeno goro, da poromate vsi tisti, ki ne boste morali, lahko tudi pogledate na hrščanski portal RKC, ki smo tudi te župnije, oziroma te cerkvice, ta svetišča, tudi obiskali v oddaji poti. Gospod Martin, se vam zahvaljujem za pogovor. V življenju vam želim obilo Božjega blagoslova. Oziroma, tukaj je ta beseda, hvala pa malo, in nema dobri Bog povrne za vse tisto, kar ste bili dobrega na temu malemu človeku, oziroma za ves trud, ki ga človek ne more povrniti. Bog tomi za vse. Hvala. Pozdravljam vas pa s tistim lepim, starim, slovenskim, krščanskim pozdravom, ki ga tudi še naprej ohranjate. Hvala Jezusu, Marije, do naslednjega svidenja.